Lepo zdrav, dragi naši korošci, korošice. Leto je naokoli in spet smo z vami v Primaljah. Ali na Primaljah? V ali na? Na, tako je, ja. To sem za današnje rekel. Sem mislil, da me odete takoj za ušesa. V glavnem, danes bomo čuki z vami do 9 zvečer, zato nas dobro izkoriste. Tam je tudi Miška, Miki Miška, pa tale Batmana, ne? Ti si Batmana, ne? Nisi Batman. Kaj je on? Spider-Man. A ni to ne Spider-Manka? A je, a ne, da je, ko vidim, ja? Po čem? Tako, po določenih detaljih. Ko ima učke namazane, recimo. Po mreži. A, tako. Ja, pa tudi mreža se takole na določenih delih telesa se malo raši, mislim, tako, no ja, pustimo. Koordinate. Skratka, prite, hiter na plesišče, sej pol, ko bojo še ostali prileteli iz mesta gor, bo gužva na plesišču, pa plesiti na otemogel. Ok, dobro večer, vas pozdravljamo, vaši prijatni Vinko, Matjaž, Jerne in pa Jože. A ja, ne, spet sem rekel dobro večer, Bučman. A vidiš, to me zdaj skos medje, fant. Zato me pa tako čudno gleda. Ok, Jerne, izvoli, gremo. Rdeča mašta, mašta se. Mašta se. In na ustecah na sve. Mašta na sve. Se ne mislim, predsta gre. Če se bliska mi v oči, če pa prideš bliži k me, če pa prideš bliži k me, ne zostane več na me, ne zostane več na me, reče me kriti kore, reče me kriti kore, ne zostane svi po me. Si že vidim, ne se sti, bomo seveda spremljali tudi glasbene želje. Predlagam, da bomo pol naslednjo rundo naredili tudi za naše najmlajše. Zdaj jih boste še Miki Miška in pa tale Batman. Kdo? A sem se, kaj sem pa jaz rekel? A, jaz sem rekel pa Sneguljčica. Ja, evo, čisto sem zamočil. Ok, dobro je. Ja, me morate kar popraviti, veš, če ga kaj imem, biksnem. Ok, naslednja pesem gremo, kot se zaljubiš, ta je taka še lepa plesna, pol še ne par pesenc, pol pa naslednjo rundo, ko bojo pa še ostali prišli iz Prival gor iz mesta, bomo pa naredili za otroke eno tako ljubiško rundo. Pazi zdaj! 2, 3! Stop.
Še da to zamočil, vidiš? Ja. Ok, Spider-Man, a je Batman tvoj bratranc? Ni, kaj pa je on tep? Ni, sploh ni. On vidva ne nastopata v istem filmu. To si pa ti misliš. Zdaj le pride nov film, kaj da vidva skupaj v paru se za rok se držala. To je tak sodoben film. Ja. Ok, naslednja pesem je pa rock and roll. Da vidimo, kako znata Miki Miška in pa Spider-Man. Jo, Spider-Man bo zihar sprezal tle, ki gor na unne luči, a vidiš? Veš, kaj je to tak pajk, a vidiš tam gor nas, a vidiš? A nika pajk? Fun. No pa gremo, da vidimo zdaj, kako bomo šli. Zapojmo, hej, hej, rock and roll, hej, hej, rock and roll, hej, hej, rock and roll, zapojmo, hej. Ты же напишь, который же напишь.
živa, gremo hitro, daj, daj! Odlično, evo kako bomo že plesalcev. Kaj bo še le naslednjo rundo, ko bomo šijek še mi pripeljali svojo plesno učiteljico Anito, ki vas bo kaj naučila za plesat. Zdaj ne gremo pa eno pesem, na katero se znajte, kukor veste in znate, samo z nogo klabutajte. A prav, ti pa Mike Miška, ko imaš tole številko, mislim, da 47, pa pazi, da ne boš kakšnega pohodila. Pazi zdaj. 3. Da slišim in začutim, da ponovni ritem srca. Z nogo pa, da vidi piše, da slišim in začutim, da ponovni ritem srca. Veda, jaz mi se ti, da v zadu nekaj smo se drži. Jaz sem ti hej, da mi zna, da mi zna, da zna mi stopi ta gora. Ki zna ga že vsa. 3, 4. Stodobna, najprej mi piše, da slišim in začutim, da ponori ritem srca. Stodobna, najprej mi piše, da slišim in začutim, da ponori ritem srca. Vejda, vejda, jaz spet sedi, spet sedi. Jaz tam mi strani nekaj kisla se drži. Jaz stopi ti, stopi ti, da mi jim zna, da mi zna, da mi zna, da z nami stopijo gora, ki zna ga že vsa. Stodobna, daj priti bliže, da slišim in začutim, da tvoj novi ritem srca. Stodobna, daj priti bliže, da slišim in začutim, da tvoj novi ritem srca. Ole! Jaz spet sedi, spet sedi, in tam mi strani nekaj kislo se drži. Jaz stopi prej, stopi prej, da mi zna, da mi zna, da mi zna, da z nami stopi ta gora, ki zna ga že vsa. Stodobna, da pridi bliže, da slišim in začuti, da ponovi ritem srca. Stodobna, da slišim in začutim, da tvoj novi ritem srca. Hej! Stodobna, da vidi bliže, da slišim in začutim, da tvoj novi ritem srca. Hej! Stodobna, da vidi bliže, da slišim in začutim, da tvoj novi ritem srca. In začutim, da tvoj novi ritem srca. No, evo, eni so kar lepo plesali, celo ta pravo koreografijo, zgleda, da so jo videli na videospotu, a? Ok, evo, zdaj bo že kar nekaj otrok prišlo, krasno, pa očito pa mamic. Naslednjo pesem, ki jo bomo zaigrali, bo pa mal bolj polka, prav? In sicer si bomo recimo zmislili eno... Kjero bi? Maste kakšno idejo? No, pa mi povejte kakšno glasbeno željo. Eno. Kjero? Podomače. Eno po domače, super ideja, krasna ideja. Zdaj bomo naredili pa kar eno kolonco, Miki Miška bo kolona. Ne, ona bo samo ta prva vagonček, oziroma lokomotiva bo ona takola. Ok, pa šivamo! Polko bi zaplesal, se znat, da vladna zaklad, stara sem za ščanu vstav. Vi pa smo urezali o eno po domače, pandje muce smo objel, in po polke zavrtel, in kdo so v lutku, ve res, da so se hlače.
okoliši domači kruh, potuje nam bogače. Dobar je pisac, star, če nisi jako van, saj puste majo radega, rock'n'rolli, ča ča ča, mi pa smo urizajo eno po domače, van je puste spomodil, in pupulke zavrtil, kinder so v lutku, ne triste so se plače, boljši domači kruh, poduje nam bogače. La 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 la. Smo prišli, ena stvar pa prav gotov, zmeraj nam prišla dobro. Kada smo urizali eno po domače, pa dve punce smo opil, tri bubulke zavrtil, kihle so v luftu, le trisle so se klače, boljši domači kruh, potuje nam pokače. Pa smo urizali eno po domače, pa dve punce smo opil, tri bubulke zavrtil, kihle so v luftu, le trisle so se klače, boljši domači kruh, potuje nam pokače. Boljši domači kruh, potuje nam pokače. Boljši domači kruh, potuje nam pokače. La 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 la. Tak si naredila Miki Miška, to ti je pa ratal, veš, v piko. Ok, še kakšno glasbeno željo, no kar povejte. Od Ribiča Bebeta kakšno, bomo malo kasneje, naslednjo rundo, prav? Ker bomo še kakšno pesemce zaplestali na to. No, pa gremo zdaj eno pesem za dva dvojčka in sicer. Z nami sta danes tudi Sebastian in pa njegova sestrca, ki sta dvojčka, sicer ne eno jajčna, ampak nič hudga. Jima bomo zaigrali eno pesem, ki se imenuje Dvojčka rada skupaj sta. To je z enega filma, mogoče ste ga celo gledali po televiziji. Pazi zdaj. Dva, tri. Je pa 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 da. Ok, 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 dobro, dobro, dobro. Veš kaj ima pa jaz ten predlog? Anita iz Plesnega mesta je danes z nami in bi bilo res škoda, da ona ne bi izkoristila tega in naše ljube Korošce sploh te ta mlade naučila kaj zaplesati, velja? Boste plesali? Boste. Ok, Anita, kar pridi tja v krog, bo prišla kar dolg vam na plesišče. Prav? Da boste bolj skupaj. Evo, Anita. To je Anita, vidiš pa tako k jagodni sladoled, ker je ona pač jagodni izbora, veš? Ok, zdaj pa greste tri korake bolj nazaj, da boste vsi Anito videli, lahko seveda tudi očiti pa mamice pomagate, če hočete, ampak otroc pa izkoriste dobro in takoj, kukor bo Anita kaj naredila, za njo ponavljate plesne korake, pa gremo. Tri! Aha, Miki Miška, tudi pleše, kaj pa je Spider-Man, aj šel lunar. A Spider-Man sploh luna, pa kaj veš? Letošnje počitnice greva na potep, tja na morje kroni, kjer čaka na judori. Svet bo vas obarval, sonce bo objet. Vlak je že zažvižgal, začel se najin je izlet. Bravo, plesalci, super! 1, 2, 3, 4. Dvojčka rada skupaj sva, nihče naju ne loči, ne po dnevi, ne po noči. Dvojčka rada skupaj sva,
prava prijatelja. Še! Počka rada skupaj sva, nihče naju ne doči, ne poteri, ne pomoči. Počka rada skupaj sva, prava prijatelja. S bratom že skovala, skrivni sva si plan, roki sva si dala šla, vsak na svojo stran. V knjigi piše, zdaj vsak si sam, vojne pa počitnice še v spominu zdaj imam. No pa če znate, nam lahko pomagate. Dvojčka rada skupaj sva, nihče naju ne noči, ne potrebi, ne pomoči. Dvojčka rada skupaj sva, prava prijatelja. Dvojčka rada skupaj sva, nihče naju ne noči, ne potrebi, ne pomoči. Dvojčka rada skupaj sva, prava prijatelja. Mamice malo zaploskat, vandem pa puncam se, tok trudijo, halo. A veš, koliko je zdaj težko plesat po dnev? Po noč že pleše, da poloči ti pa mamice, ampak po dnev je pa čisto nekaj drugega, veš. Okej, okay, dobro, Anita, dobro si jih naučila. Spider-Man, eno stvar me še zanima. A Spider-Man gre tudi lulat? Ja, ne, čakaj, res me zanima, ker če slučajno gre tlekaj gor, spleza pa če se dol polula, je pa to bolj narodna stvar. Ja. Ok, naslednja stvar, ki jo bomo zapeli, se imenuje Gunga Gunga. Poznate, kdo je to Gunga Gunga? Kdo je to? To je pračlovek. Veste, kdo je to pračlovek? In kakšen je pračlovek? Je kusmat, ja, kusmat. Pa takole, takole hodle, takole ne. Takole ima roke pa. Takole, ja, ok? No, Anita vam bo zdaj pokazala, kako bomo zaplesali. Najprej bomo šli čist počas, da se naučimo. Tri, štir. Gunga, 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 bil je mož kosmat. Gunga, gunga, gunga. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 brundal je in pel. Hej! Gunga, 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 bil je mož kosmat. Gunga, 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 kodu je u jamo spad. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 brundal je i pil. Super, Spider-Man, a to je tvoj dojenček? Ne, ni tvoj dojenček to. Aha, okej, okay. Ampak ne mačiš za svojega, verjetno te z televizije poznaveš, ker nam se tudi včasih zgodi, da pride kakšen tam malo oči, oči. Ja, lej. To pride. Ok, lej, Anita, mislim, da so te punce in fantje odlično štekali, kaj jim hočeš ti pokazati. Samo ena stvar me pa mičken skrbi. Zakaj pa tiste le fantje pa punce noče nad zraven plezat? Pejte bliži, no, pejte. Pejte, no. Lej, zdaj smo čuki tle na prevaljah, ne bomo cel teden. Se ne morejo, ki jih mamice držijo za roko. A ja, misliš, da jih mamice ne pustijo? Ja, ne vem. Po moje pa, da jim je še malo naroden, veš. Po moje, pridite malo bliži, no. Pejte, punce, pejte bliži, no? Pejte, danes, veš, ko pa bojo škot let, oči ti pa mamice plesat, ko bo noč, pa boste pa vi nasrkali, boste pa mogli čisto tam v enem kotu se stiskati. Ok, nič, skratka, kukar je, je, gremo zdaj celo pesem zaplesat od Gunga Gunga. Dva, tri, štiri. A Gunga Gunga, a Gunga Gunga, aha, a Gunga Gunga, a Gunga Gunga, aha. Pa gremo. Gunga, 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 bil je mož kosmat. Gunga, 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 hoduje u jamo spat. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 brundal je in pil. Hej! Gunga, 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 bil je mož kosmat. Gunga, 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 hoduje u jamo spat. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, gunga, gunga,
brundal je in bril. Ej! Ni imel internet, zakaj je tvoja knjiga ni imel. Blage vize, kaj so tude rize, ni imel telefona niti aviona v jami. Za soseda je imel medveda, noč se ni se kje ročen, ni maturiro sploh ni hodil šolo res. Imel je smolo, gunga, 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 bil je moško smrt. Gunga, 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 hodil je v jamo spad. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 prundal je in bil. Hej! Gunga, gunga, a gunga, gunga, aha, a gunga, gunga, a gunga, gunga, aha. Imel interneta, kaj je tura kita, imel blage vize, kaj so tude rize, imel telefona niti, aviona v jami, za soseda je imel medveda, noč se ni se kje ročen, ni maturiro sploh, ni hodil šolo res, imel je smolo, gunga, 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 bil je moško smrt. Gunga, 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 hodu je u jamo spad. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 brundal je mi bil. Hey! Gunga, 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 bil je moško smad. Gunga, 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 hodu je u jamo spad. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 brundal je mi bil. Gunga, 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 brundal je in pil. No, evo, bravo punce, bravo fante, super. Ok, lej, se počas se bomo pa navadili en na drugega, pa pol bomo pa težko šli na razen, boste videli, ponavadi je tako. Ok, naslednja pesem bomo pa zaigrali Ferrari Polko, ta je pa že veliko, ta je pa toliko hitra. To je pa tako naporen ples, boste videli, bo čez čist zadihani ob koncu tega plesa. Najprej se naučimo počasi. Pa plosnemo pod eno nogo. Vsi. Pa plosnemo pod drugo nogo. Čik. Pa plosnemo pod tretjo nogo. Čik. Pa plosnemo pod ta četrto nogo. Čik. Spider-Man, kaj me čudeš, gledaš? Ampak ima pa lepe učke tale Spider-Man, lej? A vidiš? Ja. Ker jaz na televiziji nisem porajtel, da bi imel on učke namazane. Ja, prej, ko si rekel, da lula. Kaj je bilo? Da lula pa to, lej. A ta... Tisti je luža, Vinko, če je pa dele dva dni dež padel. To se ni Spider-Man polulal, lej ga. Ojoj. Ok, skratka, potem se postavimo tako, kot Dejan Zavec in osemkrat zaboksnemo. Tri, šte, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem. Dobro, to bo šlo. Pol pa dvakrat plostemo na tej strani, pa dvakrat na tej strani, pa dvakrat na tej strani, pa dvakrat na tej strani. Ok, in tako naprej. A bo šlo to? Ok, no, Matjaž ima harmonko pripravljeno. No dej, ajde, raztegen jo ta pravo Ferrari harmonko in skačemo! Ferrari, se je Ferrari, se je Ferrari, Ferrari, poco spila, mono, vedo, mi perdi.
hitra porta, hitra porta, Ferrari porta, spila mono, vede di clarte, Ferrari porta, hitra porta, hitra porta, Ferrari porta, spila mono, vede di clarte, Ferrari porta, spila mono, vede di clarte. Così cos'è che fa l'aria, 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 così Ferrari polka, chi tra polka, chi tra cotgude, Ferrari polka, spila mono, benedì per me, Ferrari polka, chi tra polka, chi tra cotgude, Ferrari polka, spila mono, benedì per me, Ferrari polka, chi tra polka, chi tra cotgude, Ferrari polka, spila mono, benedì per me, Ferrari polka, chi tra polka, chi tra cotgude, Ferrari polka, spila mono, benedì per me, Ferrari polka, spila mono, benedì per me. No, evo, krasno. Zdaj pa, fantje, punce, naredimo 10 minut pauze, to, da gremo nekaj popit, potem se pa vidimo v polni zasedbi nazaj. Naslednjo rundo bomo pa šele Oren plesali, bomo pa od Ribiča Pepeta vse pesence zaplesali, pa mi gremo pa na morje, pa Šrci za ovinka in vse ostalo. Evo, čez 10 minut, potem se bomo pa še slikali skupaj, pa kartice vam bomo dali, a vam že zdajle kartice damo. Že zdajle, ok, Jernej, Vinko, Matjaž, gremo kartice dati, pa se podpišemo, če bi kdo rad kakšen spomin odčukal na današnja jesenska srečanja tlele na Prevaljah, potem pa gremo čez 10 minut naprej, velja? Tok stari, ki vi smo hodili skozi šolo, nismo imeli nepočitec, v sobotek smo v šolo hodili, pa še v nedelo, če nismo bili pridni. Ja? Kaj imate to v roki, kaj je to? To so take klo... Kaj je to? Za navijat. Za navijat? A niso všesa za navijat? Aj ne, to so, bile, to so bili naše všesa za navijat. Ok, čak da vidim, kva se to za ne klubase. Kaj to? Kako ste pa to napihnili? Kako? O, to je pa dobra finta, halo. Dobro. Ok, zdaj pa tele vaše klubase, prosim, da nesete očitam pa mamicam takoj, hitarih mamicam pa očitam neste, da bomo... Kaj si ti? Spider-Man je nam dal. Spider-Man vam je dal tele palčke, oziroma klobase. Ok, zdaj pa te klobase hitro neste očitam pa mamicam, da bo jih čuval, pa bicam pa, kako se reče, bicam pa? Do. Kako? Še enkrat. Dedjam. Ja, dedjam, bice pa dediji so. A, tako je to. Ok, no zdaj pa vsi otroci hitro prilete sem lehven pa haniti, hitro. Zdaj bomo pa plesali. Zdaj pa začnemo z eno pesmijo, ki se imenuje Mi gremo pa na morje. Spider-Man, kuku! Oh. Ok. A bomo te klobase pol na konc pojedli, prav? Ja, so zelo, te so zelo redilne, veš? Ok. No, zdaj le gremo najprej se naučiti zaplesati eno pesem, ki jo vi prav gotovo znate vsaj za pet, če že ne, zaplesati. Gre pa približno takole. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukr, ribce, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil, rukavčke, šlavke, sankopalke bomo še rabil. Halo, Koroška, to morate vi malo bolj na glas, kukar vas čuki poznamo, vi znate to bolj na glas. Gremo še enkrat. 3, 4. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, po mori pahaline, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rokavčke, bomo še rabil. Ok. Zdaj pa gremo vsi dva koraka, bolj nazaj, bolj nazaj. Zdaj pa plesne vaje. Ok,
Najprej naredimo valove na to stran. Tri, štir. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukrice, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sankopalke bomo še rabil. Ja, na koncu damo tako, kopalke gor, pa takole malo zrito pomogemo. Ok, a bo šlo? A je pretežko? Mami boš pomagala? Ja, ok, tri, štir, čuki, gremo! Dva, tri. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukrice, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sankopalke bomo še rabil. Hej, fantje smo bice na pomol povabil, da bi knjigi skupaj naučil, da bi pokazali, ko pade noč, pade noč, pade noč. Stop, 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 stop. Dobro, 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 dobro. Veste, kaj pa mene moti? Kad smo Čuki tok buta stran od vas, a nismo čist preveč stran, a ne ne? A se strinjate? A boste šli, zdaj se zmenimo, a pridete vi bližji k Čukom, a pridemo vi, mi bližji k vam. Kaj bi bilo bož? Da pridemo mi bližji. Ok, Jernej, o, tako ja. Priče ti, Vinko, ja, tako. Matjaž, kaj još pa ti? Ali pa veš kaj, imam še eno boljšo idejo. Kaj pa, če bi Čuki z vami to zaplesal, a? Jernej, pet bova mi dva zaplesala skupaj. Dej, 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 dej. Bojo boš videl, bojo še mamice šle plesat. Če už ti plesal mamice, garantno jo mogla biti primer. Ok? Zdaj pa prite vsi, še mamice pomagat, pa vsi otroc, tlej, šitora, prite bliže tlele k Čukom. Halo, hitro, hitro. Ok, na kjeri strani boš? Na uni, ok. Zdaj bomo pa vsi trije za Nito plesal, vi pa za nami ponavljate. Pazi zdaj, tri, štir. Mi gremo pa na morje se olejo, da bomo plaval kukaj ribce, žance, mamica. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sankopalke bomo še pa koraka bo. Fantje smo buce na pomol povabil, da bi jih nekaj skupaj naučil, da bi pokazali, ko pade noč, pade noč, pade noč. Pa gremo od začetka, pa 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 pa, kje smo punce na pomol povabil. Da bi jih nekaj skupaj naučil, da bi pokazali, ko pade noč, pade noč, pade noč. Hopa, in gremo! Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukrice, žance ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, zakopalke bomo še napit. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukrice, žance ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sankopalke bomo še napit. Zdaj pa delamo pličke, pa gorničke, pa se potapljamo, pa še potapljamo, pa spet pličke, pa gorničke, pa se potapljamo, pa korakamo, pa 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 fantje smo punce na pomol povabil, da bi jih nekaj skupaj naučil, da bi pokazali, ko pade noč, pade noč, pade noč. En, pa tri. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukrice, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil rukavčke, šlavke, sanko. No zdaj pa korošci pojejo. Mi gremo pa na morje, da bomo plaval kukrice, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje,
doma bomo pustil. Rokavčke, šlavke, sankopalke bomo še rabil. Mi gremo pa na morje se plavat naučit, da bomo plaval kukurice, žabce ali pa kit. Mi gremo pa na morje, doma bomo pustil. Rokavčke, šlavke, sankopalke bomo še rabil. Rokavčke, šlavke, tudi kupal. Pa jih navijamo na prst, pa jih vržemo v morje. Ne bomo več rabil. Bravo, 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 bravo. Koga pa jaz le vidim eno lušno mamico, poglejo, Monika, čau. A to je že to je že tvoja, ali kaj? Ja, ja. A res? Odkot pa si ti? Skot si ti, Odkot si ti, no pa povej ti. Od mame. O, daj nekaj od mame in to od Monike Pučel, pazi, od ene najlepših slovenskih pevk, mimo grede, da ne reče tudi najboljših. Monika, lepo, da si prišla. A to je, kako je njemu ime? Aleksander, a boš kaj plesal, a se boš kar pri mami pestval? Halo. Ja, okej, okay, kam si šel zdaj ti, Jernej? Halo. Laj ga, Jernej je pa ušel. Ne, da bo še enkrat dol skočil. Ja, seveda, daj, skoč hiter dol. Okej, okay, naslednja pesem se imenuje Gremo okrog sveta. Poznate pesem? No, najprej mi povejte, s čim lahko gremo okrog sveta, na pot okrog sveta. S čim? Z letalom. S letalom, tako je, gremo takole roke dat pa gremo. Gremo s letalom ali s padalom, gremo okrog sveta. Spet nas veselo sonce bo grelo, kdo bi ostal doma. Reke in polja, gore in morja, vabi na širni svet. Gremo z letalom ali s padalom, pisali naš planet. Ok, z letalom. Še s čim lahko gremo na pot okrog sveta? No, povej. Z avtom. Z avtom, tako je, tri, štir. Avto in cesta, zvita kot prista, gremo okrog sveta. Spet nas veselo sonce bo grelo, kdo bi ostal doma. Reke in polja, gore in morja, vabi na širni svet. Avto in cesta, zvita kot prista, pisan je naš planet. Ok, dobro. To znamo. Kako pa, s čim bi pa še lahko šli na spoh okrog sveta? A gremo s čim? Z ladjo. Z ladjo, ali pa veš kaj, še boljš, gremo, veš, midva z Jernejem ful rada veslava, veš, pa damo s čovnom na vesla, prav? Sprimemo, za vesla pa gremo, tri, šte. S čovnom na vesla, put nas ponesla, gremo okrog sveta. Spet nas veselo, sonce bo grelo, kdo bi ostal doma. In tako naprej, dobro. Pa jaz še predlagam, da bi šli z vlakom. Čeprav malo pod vodo, pa malo tako, ampak nič kudga. Gremo tri, štir. Vlak na žebelje, kakšne so želje, gremo okrog sveta. Spet nas veselo, in tako naprej. Dobro, dobro, dobro. Zdaj le pa vsi dobro glejte Anito. Anita najbolj zna tale plesen korak, ker se ga moramo pa pravilno naučiti. Najprej stegnemo vašo desno roko, potem stegnemo levo roko. Potem damo eno roko na ramo, pa damo drugo na ramo, pa damo eno obok, pa drugo obok. Pazi zdaj. Zdaj pa skočimo, pa plosnimo. Tri, štir, hop, šmok. Ok, gremo od začetka. Najprej desna, pa leva, pa rama, rama, obok, obok, pa skok, pa plosk. Pa roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa skok, pa plosk. Pa roka, rama, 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 obok, obok, pa skok, pa plosk. Pa roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa skok, pa plosk. A bo šlo? A bo šlo? Jernej, bo šlo? Če hoš pa kaj zamutil, bomo pa mečkrat skozi prste pogledali. Ok, gremo, čuki, tri, šte, pa roke gor! Pa gremo z vlakom. Vlake že pelje, kakšne se želje, gremo okrog sveta. Spet nas veselo, sonce bo grilo, kdo bi ostal doma. Reke in polje, gore in morja, vabi na širni svet. Vlake že pelje, kakšne se želje, pisane naš planet. Pa si zdaj gremo na pregesto, pa levo roko. Tri, šte, la, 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 la. Leva, rama, rama, obok, obok, pa skok, pa plos. Karoka, rama, rama, obok, obok, pa skok, pa plos. S čovnom na vesla, pot nas bo nesla, gremo okrog sveta. Spet nas veselo, sonce bo grilo, kdo bi ostal doma. Reke in polja, gore in morja, vabi na širni svet. S čovnom na vesla, pot nas bo nesla, pisan je naš planet. Pazi, roka, roka, tri, šte, vesla, leva, rama, rama, obok, obok, pa skok, pa plos.
bok la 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 Spita se silo sunce, pokrilo v dubi ostal doma. Rike in polja, gore in morja, vabili širni svit. Gremo z letalom ali s padalom, pisan je naš planet. No, zdaj pa še znamo, vsi gremo s Spider-Man. Roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa zbog, pa zbog. Roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa zbog, pa zbog. Roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa zbog, pa zbog. Roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa zbog. Gremo, roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa zbog. Roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa zbog, pa zbog. Roka, roka, rama, rama, obok, obok, pa zbog, pa zbog. Zdaj idemo pa še z avtom, pa si zdaj. Avtocit se zvita kot prista in gremo krog sveta. Spita z veselo sunce, pokrilo, kdo bi ostal doma. Reke in polje, gore in morja, vabil je širni svet. Avtocit se zvita kot prista, pisan je naš planet. No, zdaj pa prišamo pa še pojte z nami. La, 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 pazi, gremo trište, roka, roka, rama, rama, obok, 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 roka, roka, rama, rama, obok, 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 roka, roka, rama, rama, obok, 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 roka, roka, rama, rama, obok, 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 roka, roka, rama, roka, gremo krog sveta, hej! Uroče! Bravo, plesavci, super, krasno. A ste še kaj utrujeni? Dajte mi povedati, a ste, zdaj, ko ste šli v šolo, kolikrat ste že bili v šoli? Dobre, 2 tedna, 10krat. A bo se zdržati, a bi kar še ene počitnice vsekali zdaj mi, a? Pa vam čuki napišemo opravičila. Vsi, ko te plesal, vam pol čuki napišemo opravičila, prav? Da pol ni treba do Božiča nič hoditi. Se pa so pa itak počitnice polej do 10. januarja, pa so pa itak zimske počitnice, ta čas se bomo še enkrat dobili, pa vam bomo še eno pravičil napisali. To bo cela žurka. Ok, naslednja pesem je pa, se pa imenuje Sankaška polka. Jernej bo plesal za Nito, jaz moram imeti po kitaro, zaradi tega, ker bo Matjaž na harmonko špilal in bomo plesali takole. Lej, takrat, ko bomo rečel šrc iz ovinka, boste vi z vašo, se pravi, da zračunam z levo roko, pokazali na uno stran šrc. Ja, tako. Pazi, 3, 4. Fantič brat prisanka se, šrc iza ovinka, a za njim bojiče se, stiska mala, skačemo tam na klancu za vasjo, danes je vse živo, sam larina sanka se, zima je že tu. Super. Pa drugič, ko gremo isto, naredimo pa 5krat. Najprej naredimo Fantič, počakna me vidva, kam bez zlata. Trište, Fantič, vlad pristanka se, šec, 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 iza ovinka, a za njim bojiče se, stiska mala, skačemo, tam na klancu za vas jo, danes je vse živo, sam mladina sanka se, zima je že tu. Ok, zdaj pa pazi, vsak plesavc si dobi svojega soplesavca ali svojo soplesavko. In ga zahakla za komovček, tako kukor je Jernej Anito zahaklal za komovček. Ste videli? In se vrtimo. Spider-Man pa Miki Miška skupaj plešeta, ja seveda. Ti, a je tale Miška v resnic fantek, a je v resnic punčka? A je on v resnic punčka, a je ona v resnic fantek? Punčka. Kaj to? Ok, dovolj je. Se bo ta itak odkrila pole. Tako, ja. O polnoči, ja. Dobro je. In potem rečem jaz plos, zabenjate roke in se vrtite v drugo smer. Ajde, zdaj pa kar zakurblejmo in se vrtimo. Bravo. Zima glida starka, je snega nasula. Drevi bile čevlje, zopet je obuljala. Zbilo je preprogo, travnik pogrnila. A veselni potok, plos pa se obrnemo. Tički pa na vejak, žalostno čebljajo. Niso nič veseli, nič se ne igrajo. Le mladina vriska, sanke že pripravlja. Glej, stežin možic, žin sam spazi. Zdaj pa pogledamo proti čupam in gremo. Fantič nad prisanka se,
iza ovinka, a za ni bojit će se, stiska mača vinka. Tam na klance za vas ju, danes ju se živo, sam na vina sanka se, zima leži tu. Pantična prisanka se, Tri, iza ovinka, a za ni bojit će se, stiska mala skinka. Tam na klancu za vas ju, danes ju se živo, sam na vina sanka se, zima leži tu. Opa, epa, tri, štev, opa. Zima bleda starka je snega nasula. Drev je pilne čevlje, zopet je okulala. Spelo je preprogo, travnik pogorila. A veseli pa, kakr vas se vemoči. Ptički pa na vejak žalostno čevljajo. Ja, niso nič veseli, nič se ne igrajo. Aleksandr se je zbudil, fajn, hrm te ne popravlja. Glej, ste že pa žic, žic za vas ustoji. Pazi zdaj, pazi zdaj, en, dva, tri, štev. Panti šmak prisanka se, šst, iza ovinka, a za njim bojit će se, stiska mala pinka. Tam na klancu za vas jo, danes ju se živo, sam na vina sanka se, zima je že tu. Panti šmak prisanka se, šst, šst, iza ovinka, a za njim bojit će se, stiska mala pinka. Tam na klancu za vas jo, danes se živo, sam larina sanka se, zima je že tu, sam larina sanka se, zima je že tu. Vsak svojega soplesavčka hite zakakle za komovček in se vrtimo. Vantič mlad prisanka se, št, iza ovinka, a za njim bojit će se, stiska mala pinka. Tam na klancu za vas jo, danes se živo, sam larina sanka se, zima je že tu. Vantič mlad prisanka se, št, iza ovinka, a za njim bojit će se, stiska mala pinka. Tam na klancu za vas jo, danes se živo, sam larina sanka se, zima je že tu. Sam larina sanka se, zima je že tu. Super, krasno. Jernej, zdaj pa lahko priješ malo nazaj, tlele na odor, zdaj bo pa Anita glavno koreografijo odplesala in sicer D, a daš D, tako, da bo tako, taka D, ja. Tole pesem verjetno vsi dobro poznate, gre pa takole, tri, štiri. Z nami ribič Pepe gre okrog sveta, on skrivnosti mnoge pozna, pa bom, bom, bom. Če pa kdaj nagaja mu pisan kakadu, otroci brž pomagamo. Pa to že znajo, lej, že vsi znajo to plesat, halo. Kje ste se pa to naučili? Že na YouTubeu, o, krasno. Ok, lej, pol pa sploh ne rabimo, da kaj vadimo. Vikar, najprej gremo dva koraka vsi nazaj. Dva koraka, da bo imela Anita menjčkan več prostora. Vi pa tudi. No, pa gremo zdaj kar celo pesem, da vas slišimo in vidimo. Z nami ribič Pepe gre okrog sveta, on skrivnosti mnoge pozna. Če pa daj nagaja mu pisak jakradu, otroci vrš pomagamo še enkrat. Z nami ribič Pepe gre okrog sveta, on skrivnosti mnoge pozna. Če pa kdaj nagajamo pisak jakradu, otroci vrš pomagamo mu. In to, da Foxter je lisjak, to danes veže vsak, vsak njegov korak, za nas je dober znak, da brž za njih hitimo, svito usledimo, ga nekoč lovimo in zaklad dobimo, sem ga razdelimo, juhej. No, zdaj pa bojmo skupaj, pa plešamo seveda. Z nami ribič Pepe gre okrog sveta, on skrivnosti mnoge pozna. Če pa kdaj nagaja mu pisan kakadu, otroci vrš pomagamo mu pa še enkrat. Z nami ribič Pepe gre okrog sveta, on skrivnosti mnoge pozna. Če pa kdaj nagaja mu pisak jakadu, otroci vrš pomagamo mu. In to, da popster je lisjak, to danes veže vsak, in
vsak njegov korak, za nas je dober znak, da brzani hitimo, svitom usledimo, ga nekuč lovimo in zaklad dobimo, vsem ga razdelimo, juhej. En, dva, tri, šte, s nami ribič preme, gre okrog sveta, on skrivnosti mnoge pozna. Še pa kdaj nagaja mu pisak na kradu, otroci brž pomagamo mu. Še zadnjič. S nami ribič Pepe gre okrog sveta, on skrivnosti mnoge pozna. Še pa kdaj nagaja mu pisak na kradu, otroci brž pomagamo mu. Super. No, zdaj mi pa vi povejte, koga še poznate iz tiste nadaljevanke od ribiča Pepeta. Koga še poznate? Kakadudu, ja? Ja, res je. Kakadudu, to je ena taka tečka, ne, ki ima tak velik klun, rumen, a ne? Pa kar naprej neki, kar naprej mu neki ni prav, a ne? Pa koga še poznate? Koga pa kar naprej potem ribič Pepe pa Foxner? A ja, joj, daj sem pa zamočil. Oziroma Foxnerja lovita, ja, to sem. No in Foxner ima tudi svoj ples, Foxnerjev ples, ki se ga bomo zdaj skupaj z Anito tudi naučili. Anito lahko tudi, poleg čukov, tudi vidite na YouTubeu, kako vas bo ona tam učila, ampak danes jo imate uživo tlele, a ne? Ok, najprej gremo se naučiti tole, lej. Dvakrat potapkamo po kolenih. Ena, dva, pol dvakrat zaplosnemo, ja? Pol dvakrat naredimo škarice na desni, pa dvakrat na levi, oziroma pa spet, aha, pa takole bum bum, pol pa dvakrat zaštopamo, pa od začetka, na kolena, ploskamo, škarice, takole, ja. Doma umaknem se, Anita ne bo pohodila, ho, ho. Tri, šte, tako, tako, evo, Spider-Man, v redu. Aha, ok, dobro, to znamo. A rabimo še kaj drugega znati, Anita, a je to zadost? Bo tole kar zadost, glede na to, da jaz vem vnaprej, koliko je tole hiter, polej. Tole bo tako bo čas, ko smo vas zdaj šparali. Ok, smo pripravljeni? Pazi, gremo malo dol v kolenih. Tako, kot ti namaze, ja, takole, ja, super. Ja, pripravljeni, na štartu. Pozor, Foxner je najbolj zviti, nevidni rad, ima teče in umazan vrat, je najbolj zraven od vseh dolova in velik ljubitel smrti pomagaj. Najbolj zviti, nevidni rad, ima teče in umazan vrat, je najbolj zraven od vseh dolova in velik ljubitel smrti pomagaj. Nekaj bi šel, do kaj bo jel, Kam se spet je Foxner skril? Malo prej še tu je bil. Kam je šel zdaj ta palon? Nišče mogel se posol. A je pustil kakšno sled? Zdaj se vemo, kje začin. Kam se spet je Foxner skril? Malo prej še tu je bil. Kam je šel zdaj ta palon? Nišče mogel se posol. A je pustil kakšno sled. Zdaj sam vemo, ki zače je najbolj ziti, da pripi dan. Ima tiče in umazan brat, je najbolj zraven od vseh dolova in velik ljubitel smrti pomagaj. Najbolj ziti, da pripi dan. Ima tiče in umazan brat, je najbolj zraven od vseh dolova in velik ljubitel smrti pomagaj. Leka me šel, Doka bo jel, Kam se spet je Foxner skril? Malo prej še tu je bil. Kam je šel zdaj ta palon? Nišče mogel se posol. A je pustil kakšno sled? Zdaj sam vemo, ki začin. Foxner je najbolj zviti, da biti rad. Ima nišče in umazan brat. Je najbolj zraven od vseh dolova in velik ljubitel od smrti pomagaj. Najbolj zviti, da biti rad. Ima nišče in umazan brat. Je najbolj zraven od vseh dolova in velik ljubitel od smrti pomagaj. Leka me šel, Doka bo jel, Foxner je najbolj zviti, da pripi rad. Ima tiče in umazan brat. Je najbolj zraven od vseh dolova in velik ljubitel od smrti pomagaj. Najbolj
da bit mira, ima nič ne bi doma zabran, je najbolj na samo na crk, polovaj je velik, ne bit da do crk, pa pa ga je yeah. Super, krasno, jednej! Zdaj so pa naši korosci prosili, če bi ti skupaj za Nito zaplesal z nogo ob tla. Ampak najprej, predno bo Jerne pa Anita odplesala, pa predlagam, da še naše korošce naučimo na hitrico zaplesati osnovni korak. Je pa res, da je tale stvar mečkom bolj zahtevna, zato dober gled... Lej, ene punce že znajo, ali kaj? A res? Kjera zna? Roko gor. A res? A ste se v šoli učili? A kar sami? A prveruku? Ja, kje pa? Nek ste se mogli. Ok, Anita, izvoli, tle imaš mikrofon, dam ti na tanko 43,32 sekund, da našim korošcem tole razložiš. Izvoli. Zdaj. Evo, zdaj bomo mi se naučili tako bolj lahko varianto, da bo za vse taka ta prava. Damo desno nogo in naredimo peta zraven, pa dva koraka v stran. En in dva. Zdaj se pa obrnemo v štirih korakih okrog. Gremo pogledat sosede. Ena, dva, tri, štiri, pa štiri korake naprej. Ena, dva, pa plosk na koleno, pa nazaj. Ena, dva, pa plosk na koleno. In če smo prav naredili, imamo zdaj prosto levo nogo. In leva noga naredi. Peta zraven, dva koraka obrat. En, dva, pa štiri korake naprej. En, dva, pa plosk na koleno. En, dva, pa desna noga, peta zraven, čača obrnem. En, dva, pa štir naprej. En, dva, tri koleno nazaj, dva, pa leva, peta zraven, čača obrnem. En, dva, pa naprej. En, dva, tri koleno nazaj, dva. A bo šlo? Bo, a ne? Malo je težje, ampak... Ja, tale je kar zahtevna, tako da, če se v kdo kaj zmotil, ne bomo čist načežni, a prav? Ampak boste znali pa pol tako plesati, kukar tale naš Jerne v video spotu pleše z unimi seksi kavbojkami, ali kaj so? Kavbojke, ja? Ko imajo klobuke? Ok, a smo pripravljeni? No, pa gremo! Dva, tri! Z nogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim, da tvoj nori ritem srca. Hej, z nogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim, da tvoj nori ritem srca. Me je tam, jaz pice ti, je tam zdan in nekaj kislo se drži. En stopim te, da mi zna. Znak na znam je stopil ta korak, ki zlaga že vsa. Tri, štiri, z nogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim, da tvoj nori ritem srca. Ej, z nogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim, da tvoj nori ritem srca. Ole! Jaz spet sedi, spet sedi. Ja ta pižak v nekem kislo se drži. Stopim ti, stopim ti. Da mi im zna, da mi im zna. Da mi zna, da zna mi stopijo korak. Ti zna ga že vsa. Tri, štiri, z nogo pla. Daj pridi bliže, da slišim in začutim, da tvoj nori ritem srca. Z nogo pla. Daj pridi bliže, da slišim in začutim, da tvoj nori ritem srca. In tam iz strani nekaj kisko se drži. Stopi te, stopi te, da mi zna, da mi zna, da mi zna, da zna mi stopi ta korak, ti zna ga že vsa.
pa pojmo! Iz mnogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. Iz mnogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. Iz mnogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. Iz mnogo pla, daj pridi bliže, da slišim in začutim ta tvoj nori ritem srca. In začutim ta tvoj nori ritem srca. Bravo Jernej, bravo Anita in bravo vsi plesavci in plesavke. Halo, zdaj gremo pa na čisto novo pesem od Čukov, oziroma najnovejšo, ni čisto nova, je pa najnovejša. Imenuje se pa Marilyn Monroe. A slučajno veste, kdo poje tole pesem s Čuki? No, kdo? Majči, majči poje, ampak danes se nimamo sabo, veš, ker je ona šla v Ameriko, ali kam, nekam je šla. Nič ni poklicala, še mesiča nič ni poslala, prav, prav. Ji bomo povedali, da jo Korošci pozdravljajo. Prav. Ok, Anita, zdaj pa zaplešemo Marilyn Monroe. Kaj v Ameriki je danes in? Hip-hop, rock'n'roll, disco stil. Kaj po svetu pa te gor drži? Da se punca zasmeji. Če bi Marilyn Monroe plesala burko, piskala na glas, če v rokah sukala bi le majurko, ne bi šla od nas. Če bi Marilyn Monroe ljubila fanta naših koreni in gledla bi potico in požgance, ne pa plasteli. Treba teraz kuram spat, ni nas treba skozi nas umit, če se hoč pomazno rej. Če bi Marilyn Monroe plesala polko, iskala na glas, če v rokah sukala bi le majurko, ne bi šla od nas. Če bi Marilyn Monroe ljubila fanta naših koreni in gibla bi potizori poška se ne pa plasteli. Če bi Marilyn Monroe plesala polko, wap-pa-pa, wap-pa-pa-ri-bi-di, wap-pa-pa, wap-pa-pa-ri-bi, wap-pa-pa. Če bi Marilyn Monroe ljubila fanta, ki rastrigne mi, mi bi da bi tako kot naše punce iskrice oči. Ček je svetovosti, kaj pri nas mladino gor drži, da se žura se noči. Če bi Marilyn Monroe plesala burko, iskala na glas, če v rokah sukala bi le majurko, ne bi šla od nas. Če bi Marilyn Monroe ljubila fanta naših koreni in videla bi potizori poškace. Če bi Marilyn Monroe plesala burko, iskala na glas, če v rokah sukala bi le majurko, ne bi šla od nas. Če bi Marilyn Monroe ljubila fanta, ki rastigne mi, i mi da bi tako kot naše punce iskrice oči. I mi da bi tako kot naše punce iskrice oči. Ok, zdaj pa za našo Tino Maze gremo in pancer tanc. In sicer bomo šli tako v kolenih dol, kot Tina Maze. Najprej naredimo tako smukaško prežo, smukaško prežo, smukaško. Tako še bolj v kolenih dol, Miška, Miki Miška, še bolj, pa Spider-Man.
Ko ja, okej. Okay. In gremo, pancer tan za našo Tino Maze. Vrlo, Porošico, svetovno, prvakinjo u alpskem slučanju. Gremo! Smučat je res lepo, sam če ne bo tuk mrtvo, sam če ne bi tuk pijal, te ima zdaj že sta živa, pol bomo šli pa noj, smučat bomo dalo go, neka živa toliko ja, pric to gorda pancertac, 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 dobro si ga dališ da, malo dolino, malo ja, pric to gorda pancertac, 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 dobro si ga dališ da, dej ne odmah tak za ja, pric to gorda da, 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 pancer, da, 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 Smučat je res lepo, sam če ne bi tok pihal, te ima zrče zašima, pol bomo šli pa dol, ja smučemo voda luku, neka živa dol po ja pritno gor na pancertac, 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 ja dom brzika dališ nas, na u dolino pa u jas, ja pritno gor na pancertac, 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 dom brzika dališ nas, dej ne gotov tak za skat, ja pritno gor na da. Lačni, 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 kakšni pa drugačni, lačni, lačni, če lovimo ripe cele dni. Tale miška čisto se pesnice zna. Kako je tebi ime? Teja. Kako? Teja. Teja, koliko si ti stara? Čak, ali lahko ganem? 6 let? Ne. Ne? 7? Ne. Kako ne? 9. To se pa zmeri, jaz, a je tako, da jaz čist meri od prve uganem? No, sem se prvič v zgodovini zmotil. Ajde, 8. 9. No, 9. Kdo ti je pa take lepe kitke naredil? Frizerka. Dej še meni številko te frizerke, jaz bi imel tudi take kitke. Please. A bo šlo? Ja. Šlo, res? Ok, dobro je. Ej, Miki Miška, a si že kaj lačna? Kaj ti je, Miki, Miki Miška? Srček? Ja, ok. Kaj pa Spider-Man je? Pa muhe, a ne? Ja, ok, dobar je. Zdaj ne gremo pa še eno pesem skupaj zaplesati, velja? A lahko mi dva z jednem tudi z vami zapleševa? Lahko? Ok. Pa se bomo pa skupaj slikali, prav? Bomo naredili eno tako skupinsko, da ne rečem, celo gasilsko fotografijo. Jedne peč ti na uno stran, tam. Jaz bom tukaj. A gremo rajš dol k vam. Dol, ok, ja pa dol rajši. Pa se pomaknete, ki bo čez skočila čez ograjo. Takole, zdaj pejte pa vsi tri korake nazaj, tri korake nazaj, tri korake nazaj, še malo, še malo, še malo. Damo roke takole, pa se malo obrnemo, da bomo imeli čim več prostora, takole, evo.
Zdaj pa najprej dajte vašo levo roko takole, kukor da bi šipe pucali takole, ja, okej. Okay. Ej, takole zobrnemo, le, takole, takole, okej, okay. Dobro. In naredimo dva koraka na uno stran, tri, štiri, ena, pa dva, okej. Okay. Pol desno roko aktiviramo in gremo še na uno stran. Tri, pa štiri, pa spet v levo, ena, dva, pa tri, štiri, tam. Pa spet v uno stran, ena, dva, pa tri, pa štiri, pa ena, dva, pa tako cel večer, do štirih zjutraj bi lahko tako le plesali, a ne? Ok, dobro, ampak ne bomo skozi tako enostavno plesali, bomo v mestu mečkan zakomplicirali. In sicer, takrat, ko se bomo ustavili z muziko, se bomo ustavili tudi s plesom in to v hipu in bomo čist pri meru, velja, gremo poskusati. Dobro, glejte, kdaj se bomo ustavili, pa poslušajte, tri, štir. V našem bendu se je tudenkrat na hitr so se stav en sindikat, so rekel, šefe, prosimo, ne ga zrad, ko si lahko plišejo, mi moramo vstati na odru cele ure, čist primer. Dobro, ste se ustavili, super. A boste zdržali tiste tri sekunde primer? Boste, ok, dobro je. Pa gremo najprej. Aha, še nekaj se moramo naučiti. Takrat, kaj rečemo še stara mama, gremo tako z ridjo dol, tri, štiri. Še stara mama, tako ja. Pa greste pa vi dva koraka proti čukom, tako dva koraka, pa enega nazaj, šek, še enkrat, dva naprej, dva naprej, pa enega nazaj, še enkrat, tri, štiri, dva naprej, pa enega nazaj, to še fantje znajo. Bi zaplesala, pa dva naprej, dva naprej, pa enega nazaj, mi dva pa sama. Pa gremo dva naprej, dva naprej, super. Ok, znamo. Rock and roll, ploskamo! Zdaj pa čuki pa korošci. Plešejo skupaj, malo naprej, pa malo nazaj. V našem bendu se je tudenkrat na hitr so se stal en sindikat, so rekel šepe, brusmo, ne ga srat, ko zilo prišejo, prvjerno odpor bo stat na odru cele ure, čist prvjer in gledat lušne punce, cel večer, kako lepo v ritmu zivajo, mi več pokažejo, kot skrivajo, mi moramo pameteči, resni bi in cel večer sam toplo, vodo pit in inštrumente mrzle, v rok držaj, zdaj pa roke gol! Še stara mama, super! Pao naprej, pa pao nazaj, bi zaplesala. Odlično! Pao naprej, pa pao nazaj, bi pa pa sama. Pa naprej! Pao naprej, pa pao nazaj, bi zaplesala. Pao naprej, pa pao nazaj, sestrca. Nazaj, nazaj, vidi. Pazi roka! In gremo en, in dva, in tri, in štir. Zdaj pa na odru nismo več primer. In gremo pet, in šest, in še naprej. Okoli bilo to ključen, kot je zdaj. A v našem bendu se je spet enkrat na hitr so se stavi. En sindikat. So rekel, šefe, prosimo, ne ga srati za roka! Bable, zimle, bable, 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 bable. Še stara mama, pa gremo. Pao naprej, pa pao nazaj, bi zaplesala. Pao naprej, pa pao nazaj, bi pa pa sama. Pao naprej, pa pao nazaj, bi zaplesala. Pa si zdaj damo pa roke gor, pa se obrnemo. Pao naprej, pa v drugo stran. Pa v drugo stran, roke gol! Pa naprej, pa v drugo stran, roke gol! Pa naprej, pa nazaj, še stara mama. Pa naprej, pa nazaj, in zaplesala. Pa naprej, pa nazaj, in pa pa sama. Pao naprej, pa pao nazaj, bi zaplesala. Pao naprej, pa pao nazaj, bi zaplesala. Pao naprej, pa pao nazaj, super, bravo fantje, bravo punce. Zdaj pa prosim, da Spider-Man prideš sem, pa Miki Miška sem prideš, prijeta sem, pa Matjaž pa Vinko, da prijeta sem.
Vi pa tudi vsi fanti in punce prijete tle le bližji k čukom, ker sem le prijete, pa se bomo obrnili tja proti očitam in mamicam in se bomo skupaj slikali, velja? Da bomo imeli za spomin na današnje dneve oziroma na današnji dan tle le na Prevaljah, kako smo skupaj žurali, ker tle le odspeli, počepamo malo na tla, počepamo, ali se pa na tla usedimo let, kole, hopa, kole, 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 usedi zraven, tukaj, pa se slikamo, pridi Miško, pej. Tole se usedi let, kole, le, sedi se, no. Nad se ne boj. Ok, pa pomahamo očitam pa mamicam, pomahamo, pomahamo. Še pomahamo, še pomahamo. Da bomo imeli za spomin, pol, ko boste zrasli, ko boste hodili tle na jesenska srečanja, čez ene 10 let, ko te že sami prišli, ko če očite pa mamice doma pustili. Haha, on te rekel, mi smo pa enkrat že skupaj gavdali. A ne, vi rečete gavdali, je tako.